Ja, še enkrat dobrodošli v naši občini Grosuplje. Ob tem tudi za našo občino, no, res takem lepem in tudi pomembnem dogodku. Mislim, da je prvič, da je državna inštitucija prišla v naši občini in se odločila imeti sejo. Hvala lepa, predsednik, za to. In v tej sobi, ki je seveda soba mestne knjižnice Grosuplje, gospa Roža Kek, ki je direktorica, pa bo potem mogoče, ker ona povedala nekaj več o knjižnici, o tem, kako je zelo vpeta v življenje naše občine in predvsem v kakovost, ne, življenja naših ljudi. Mi pa smo se odločili, zdaj moram povedati malo tudi po zgledu Ljubljane, ker smo kar nekaj pomembnih gostov gostili tukaj, pa so nam potem ušli in če uidejo skozi zapis v spominsko knjigo, uidejo skozi zgodovino, tega pa ne bi želeli in tako tudi mi je velika čast, predsednik, da te povabim v pisu spominsko knjigo, s tem bo ta dogodek ostal za naše zanamce zavedno zapisan, zabeležen, tudi kot v nek znak sodelovanja. Ne. Jaz sem prej uvodoma tam nekako skušal povedati, da gremo velikrat v vojni opremi na ministrstva, ko se borimo za kvaliteto življenja naših občanov, ne, naših ljudi. Ampak mislim, da je treba to kulturo spremeniti in jaz sem prepričan, da državni svet je lahko ena taka inštitucija, ki nam lahko veliko, veliko pripomore. Tako da, evo, to je z moje strani. Res še enkrat dobrodošli pri nas, pa ne nam še takoj. Hvala lepa, župan. Hvala za te besede. Jaz lahko rečem samo to, da sem zelo ponosen na to, da sem občan občine Grosuplje in zadovoljna sem s tem, da lahko svojim kolegom in kolegicam, svetnicam in svetnikom povem, da prihajam iz občine, ki nosi kar nekaj prestižnih certifikatov in nagrad in pohval. Smo ljudem in mladim prijazna občina, razvojno naravnana občina, župan in njegovi ekipi gre zahvala za to, da so z veliko dela in veliko truda, pa precej znanja, ki mogoče kje druge manjka, uspeli občino popeljati iz nekega stanja stagnacije in iz spalnega, primestnega, ljubljanskega naselja v pravo mesto, mesto, ki počasi dobiva svojo dušo in se razvija ne samo v gospodarskem, pač pa tudi v športnem in kulturnem smislu. Grosuplje je sicer majhno po številu prebivalcev, ampak z vsemi tudi okoliškimi krajevnimi skupnostimi občina izjemno dobro sodeluje. Imamo zelo pestro dogajanje tako na kulturnem kot na športnem področju. Naši tekmovalci na športnem področju dosegajo tudi svetovno slavo. Ne vem, če veste, Luka Dončić je bil včasih treniral prav tukaj. Ne, to pa ne vem. Imamo izjemne kulturnike, tudi Big Bang, Grosuplje, ki ga lahko večkrat občudujete in poslušate. Domuje prav tu Grosupljen. Pa še bi lahko našteval. Skratka, zelo sem ponosen na ta kraj in zato sem bil že takoj pri vzemu mandata odločen, da župana zaprosim za gostoljubje za našo prvo terensko sejo. In še enkrat se za to gostoljubje zahvaljujem. Upam, da lahko v imenu vseh rečem, da smo se tukaj že doslej dobro počutili, nedvomno se bomo pa še prihodnje. Izrekam pa tudi jaz povabilo, ki ga je že župan izrekel. V Grosupljem je kaj videti in tudi v okolici Grosuplja je kaj videti. Dobrodošli ste. Več o tem pa na Google, na internetu, pa tudi na naših informacijskih tablah in brošurah, ki jih občina pripravlja. Torej, dobrodošli še kdaj,
tukaj nas imajo rad. Dobar dan, sem skupaj, prisrčno dobrodošli v prostorih mestne knjižnice Grosuplje. Mi smo osrednja knjižnica za občino Grosuplje, Ivančna Gorica in Dobra Polja. Skupaj pokrivamo 40.500 prebivalcev, Grosupljemo dobrih 20.300 prebivalcev. In je v zadnjem obdobju res hitro rastoče okolje. Tu v knjižnici, ravno v tej sobi, imamo en del te naše stavbne dediščine. Smo v tako imenovani Koščakovi sobi. To je bil lastnik, veleposestnik, bil je tudi državni poslanec, velečebelar. Tu pri njem so se že v prvem delu teh prejšnjega stoletja odvijali vse državna srečanja čebelarjev. Tako imamo tudi spominsko ploščo na sosednjem delu zgradbe. No, ta prostor je pa bila njegova dnevna soba. Narejena je iz slavonskega hrasta. On je bil tudi lesni trgovec in dobil je ideje in pripeljal mojstre in tukaj si uredil ta prostor. Služi najprej za protokolarne namene, se pravi, naš župan tudi tukaj poroča. Mi pa ga pogosto tudi uporabljamo za manjše intimne literarne dogodke, ki so vam pa znani najbrž tudi iz vaših okolij, kjer prihajate, se knjižnice. Smo pravzaprav že davno presegli tisto izposojevališče, temveč smo, mi rečemo, dnevne sobe lokalne skupnosti, kjer vsi prebivalci se počutijo sprejeti in sicer prebivalci vseh generacij. Od najmanjšega pravzaprav še pred rojstvom imamo na primer v naši knjižnici srečanje za bodoče mamice z dojenčki, ki se pripravljajo potem na porod, se srečujejo tukaj, ker Grosuplje je tudi prostor, kjer je na novo veliko priseljeni in še nimajo socialne mreže na ta način, v bistvu dobivajo svoje prijatelje tukaj. Sicer pa nas obišče na dan do 700 prebivalcev, kar je zelo velika številka. Za samo Grosuplje nas je 10 zaposlenih, skupaj še z Ivančno Gorico in Dobre Polje pa 18, še vedno manj kot je po primerljivih podatkih v drugih okoljih. Je pa seveda Grosuplje tudi značilno potem, da imamo visoko nad slovenskim povprečjem število aktivnih članov, tukaj je 34% prebivalcev tudi članov knjižnice. Ponosni smo, da imamo tudi našega predsednika kot člana knjižnice in seveda župana, to so naši stalni obiskovalci. In ker smo mi splošna knjižnica, kot sem rekla, smo namenjeni vsem prebivalcem, od najmlajših do najstarejših in taka je tudi naša literatura z vseh področij človekovega življenja, od leposlovja do stroke. Imamo tudi v tem območju veliko študentov, ki migrirajo seveda dnevno, tukaj pa si najdejo svoj prostor, kjer študirajo. In na nazadnje, ta knjižnica je uvrščena po svoji arhitekturni značilnosti, kar je kombinacija stare zgradbe, kjer smo se mi tukaj preselili leta 1973, delovala v teh spodnjih prostorih te Koščakove hiše. Od leta 2007 pa imamo modern prizidek in ravno zaradi te dobre kombinacije in povezave so prepoznali arhitekti in strokovnjaki, da je zgradba dobila Plečnikovo medaljo, kar pa nam je pomagalo tudi, da smo uvrščeni med najlepše zgradbe Evrope, namenjene splošnim knjižnicam. To je samo delček, če si bi kdo od vas še vzel kakšno minutko, pa vas z veseljem popeljem skozi naše prostore, ker pravzaprav nas tudi kar vsako leto obišče nekaj tujih, tako arhitektov kot knjižničarjev, da pogledajo, kako to zgleda pri nas. Tako, hvala lepa. Hvala lepa.
Jaz vzamem minuto, da naumim, kar bi rad zapisal. Najlepše. Ti moš pogledati, se nam jaz ti. 2017-2022 v prostorih Družbenega centra Krasupe. Iskrena zahvala za gostoljubje županu dr. Petru Verliču, občinski upravi in direktorici knjižnice gospe Roži Kek. Hvala lepa. Hvala. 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 Hvala.